Spoštovani in dragi gledalci, sedaj smo v predvolilnem obdobju, času, ko so pred nami lokalne volitve in naša oddaja za skupno dobro se kar množi. Danes imamo visokega gosta, parlamentarca, gospoda Jožeta Jerovška, diplomiranega inženjera kemije, pa obenem tudi predsednika odbora za obrambo v okviru parlamentarnih odborov. Gospod Jerovšek, lepo pozdravljeni v našem skromnem studiju. Lepo pozdrav vsem gledalkam in gledalcem. Gospod Jože, midva bi se pogovarjala na splošno o tudi o vaši stranki, o politiki, o raznih perečih vprašanjih. Namen je to, da se ljudje informirajo, obenem pa, da pripomoremo v naši družbi, da bi bolj kvalitetno in lepše tudi zaživeli. Gospod Jože, jaz bi vas vprašal tole. Torej, po študiju tehnike navsezadnje oziroma kemije, ste se, kot tehnične vede, recimo, zdaj, če naravoslovne. Naravoslovne, pardon, se vlačujem. Ste se vi odločili nekako za politiko. Odkot vam ta želja ali to spoznanje, da bi lahko vi bil uspešen politik in nekako pomagal ljudem, da pride do izraza njihove želje? Ja, glejte, politika, moram reči, kot taka, na nek način, ali pa družbeni procesi so me zanimali od, bi rekel, že od otroštva, tako da kar pomnim sem dnevno prebral časopise. Vendar doštudiral sem kemijo, prvo gimnazijo, potem kemijo in bil 20 let v stroki. In moram reči, da se lahko pohvalim zelo uspešno kariero kemijsko. Razvil sem postopek za zeolit A, to je sestavina pralnega praška, ki še je še vsakem prašku pralnem. Ki je ste patentiral to v svojo? Tu so me malo izigrali, ampak sem eno leto razvil to za Henklom de Gusso skupaj nemškimi velikani in to se še danes v Kidričevem proizvaja. Tu sem bil, seveda, potem so pahli tam lokalni, danes bi jim rekli tajkuni, ki so še stalno tam, na tem zaslužiti in so želeli še enkrat prodati tisto, kar smo razvili, ker to je na starih napravah tovarna in zelo uspešno še danes posluje. Jaz sem se temu divjemu lastinjanju uprl dvakrat, potem, ko so videli, da se Jerovška pač ne bo dalo kupiti, so me čez noč iz tehničnega direktorja proglasili za tehnološki višek. To je bilo v leto 1996 in seveda takrat so pa bile tudi volitve. Jaz sem se takoj na začetku demokratičnih sprememb stopil v takrat Slovensko socialdemokratsko stranko, predhodnico, mislim, po imenu današnje Slovenske demokratske stranke. Veliko vlogo je pri tem igralo tudi, da je Jože Pučnik, tako rekoč moj sosed, z istega hriba, en kilometer iz sosedne vasi. Vendar sem hotel takrat biti med tistimi, ki se ne bojijo, ki se zavedajo potrebe po spremembah v Sloveniji, da je po Sloveniji bilo potrebno uvesti demokratični sistem, človekove pravice postaviti na oltar in se to. In tu v 96. letu so bile volitve. Jaz sem bil aktivni član občinskega odbora med ustanovnimi člani in takrat me je občinski odbor kandidiral za poslanca in na teh volitvah sem zmagal. Pred menoj je bil poslanec Jože Pučnik pri naši stranki, se pravi velikan slovenske zgodovine. Vi ste kar iz službe v medposlanske klopišev, če sem razumel. Ja, zgodila se je izvolitev, res pa je, če me ne bi tam če me ne bi tam v tovarni pravzaprav izločili zaradi poštenosti in nestrinjanja z divjim lastninjenjem in s poskusi divjega lastninjenja. Povrjem bi verjetno ostal v stroki, ker sem bil kar uspešen, ne. Moram reči, da moji nasledniki imajo boljše plače, kot je moja poslanska danes. Predvsej boljše gre dol, kot pač nam poslancem očitajo. Ne vem, kako dobre plače. Koliko imate plače?
Ja tam krog, gdje zanima? Ja, okrog, odvisno od funkcije, ne, okrog 3000 euro. Ampak... Zbraje jaz, poslanci, ima nekje osnovo 3000 euro, brez nekih dodatnih še. Ja, pa poslanec brez dodatnega, ne vem, če ima ravno toliko, ne. Ampak glede na to, da... Jaz sem saj 12 ur vsak dan na razplago, pa sobota in nedelja praktično ni. To je z nadurami vred. Ni prosto, mi, ampak pri poslancih ni nadur, ne, ni apsolutno ne nadur. In... Ja, včasih vas gledamo po televiziji, kako tam še ob eni zjutraj se nekaj tovčete, pa sprejemate, pa potem pa še čez 20 minut se spet dobite, ko mi že zdavne spimo, kako to zobrazi ja, izredne zadeve. Politika je, parlamentarna politika je kar precej napeta zadeva, Tu devetih večer še ni nikdar prepozno, se skliče tudi kak sestanek, če je potreba. Tu urnika ni in je zelo težko planirati, ampak približno tako je po celem svetu. Jaz to dobro prenašam in zaradi tega se ne razburjam. Seveda je pa treba včasih povedati ljudem, da poslanci niso tisti, ki bi na tuji račun živeli, kajti zakonodaja v vsaki državi mora biti. In mi imamo, moramo delati zakone na ravno tolikih področjih kot velike države, kot so v Nemčiji ali pa ne vem katere, kajti notranja politika, socialna politika, gospodarstvo, obramba, zunanja politika je vse posod področje in vse posod so skoraj podobni zakoni. No, in če se vrnem na to točko, takrat sem bil izvoljen, to je sedaj že začelo teči 16 leto takrat, Takrat ste profesionalni politik. Takrat sem profesionalni politik, ampak moram reči, da zanimanje za te družbene probleme, širše in ožje za politiko, pa sem imel nekje že v študentskih časih razvijal, jaz sem hodil na javne tribune, čeprav prej v prejšnjem sistemu nisem bil absolutno ne nikjer, sem pa sledil dogajanja in seveda, kot sem rekel, bil v prvi vrstah tistih, ki smo se zavedli, da je potrebno to spremeniti, da bo Slovenija zadihala s polnimi pluči, da se iz tem omogoči dostop, bistveno drugačen razvoj, to se je tudi zgodilo. S pokojnim Jožetom Pučnikom se je, bi rekel, kar odprlo neko okno ne, v Sloveniji, neko, on si je na nek način takrat veliko upal, ne. Ker le stanje je bilo malo drugačno in on je to kar povedal stvari, lahko rečem v pravo smer, ne, Slovence, in je to, en bi bil res velik človek, kaj se tega tiče. No, mi, Slovenije Bistričani, še posebej smo lahko posebej ponosni, da je on naš rojak, kajti on je eden tistih ljudi, brez katerih samostojne države Slovenije ne bi bilo. In on je bil res pokončen, odločen, neumajen človek. Včasih je svojo pokončnost tudi v lastno politično škodo žrtval, tudi že v samostojni Sloveniji. Sloveniji, ampak glede na njegovo usodo, lahko rečemo, da to so velikani naroda. In njega bi morali bolj postaviti na oltar domovine. On je bil sicer izjemno skromen in ni dovolil dobenih časti za časa življenja. Tudi se je prostovoljno umaknil iz aktivne politike. Tako da je lahko po vseh kvalitetah en vzor mladim. In jaz pravim, da je izvir naše državnosti, patriotizma in zaradi tega ta njegov rodni Črešnjevec pravzaprav bi lahko postal tudi na nek način slovenska verba v malem smislu, če hodijo se ljudje napajati k Prešernu, bi se za patriotizem, domoljubje lahko hodili napajati. Tudi močan glas demokracije, ne, tudi ki takrat še ne bila živa. Absolutno. Način moderni prinašalec demokracije v Slovenijo. In potem ste se vi, na osnovi tega prijateljstva tudi, nekako spoprijateljil s tem duhom, na se zadnje z današnjo stranko za socialnimi demokrati Slovenije. Slovenskimi demokrati. Ja, gledajte, jaz bi... Slovenski demokrati. Takrat, ko so se to 89. leta začele te spremembe,
so nastajale nove stranke. Ena prvih je bila tudi takratna Slovenska demokratska stranka, ki jo je Rupel vodil. In enkrat sem bil v Ljubljani službeno in sem šel tam čez mesto pri Maxi Market, je bila stojnica za vpis v stranko, zgodaj, 1989. In sem že pristopil k tisti stojnici, ampak sem rekel, ne, jaz se moram bistiti, da nam bo to mislo, da se skrivam ali pa da si ne upam. In sem potem, ampak potem so pa kolegi, pravzaprav familija Pučnikova, Nečakinja, ki je danes ravnateljica srednje šole gimnazije v Slovenski Bistrici, njen mož, in smo začeli ustanavljati pač občinski odbor socialdemokratske, takrat nove, ne, ta je socialdemokratska, ki je sedaj naslednica starega režima. In sem se seveda članil in sem bil med ustanovitelji te stranke v Slovenski Bistrici. Moram reči, da Jožeta Pučnika, ker so ga tako zgodaj zaprli in je potem moral biti po sili razmer v Nemčiji, pravzaprav do vstopa v politiko nisem osebno poznal. Poznal sem njegovega brata Ivana, ki je bil tudi velik politik. Doma. Moram reči, da so te družina Pučnikov, po domače Korunovih in naša družina, moj oče, so bili zelo povezani tudi po tej kmečki liniji in tudi po na nek način politični, ker te pritisk na kmete po vojni je bil izreden. Tam so pač bili trpeli Pučnikovi v naši vasi Jerevškovi in tak naprej. In to nas je tudi skozi rodove povezovalo. Se pravi, vi ste zdaj v vaši stranki in kaj se vam zdi, se pravi, kak je uraden naziv Slovenska demokratska stranka? Sedaj smo mi že nekaj let Slovenska demokratska stranka in pripadamo znotraj Evrope skupini evropske ljudskih strank. To je najmočnejša stranka. To je najmočnejša stranka, združenje v Evropskem parlamentu, tudi gospod Barroso pripada evropski komisar tej stranki in seveda tudi praktično skoraj vsi predsedniki Evropskega parlamenta, tudi sedanji gospod Busek iz Poljske, pripada tej grupaciji in ta grupacija seveda pač na nek način kroji tudi vrednote v Evropi. Kaj je posebnega? Zdaj, recimo mi, ki nismo direktno politiki, mogoče nimamo niti neke želje, da bi bili, zdaj smo recimo pred lokalnimi volitvami. V čem se stranke razlikuje? Včasih tudi poslušam eno tako pravi leve stranke, pa desne stranke, znam zdaj, ali je res to kakšna razlika, ker se mi zdi, da včasih po programi so si zelo, zelo podobne. Ne? Vlane tudi vrednote, dobro, v kakih manjših moralnih vprašanjih se mogoče stranke razlikujejo v nekih vrednotah, ampak vsi bi radi, kaj zvem, da bi dobro živeli, dobro zaslužili, več ali manj imajo pač neko svoje poti do tega. Ne? V čem je recimo vaša stranka boljša kot druge? Da vi mislite, da ste vi boljši, recimo, da vi imate pravo pot. V čem se vi razlikujete od drugih strank, ki so, naprimer, danes v parlamentu, ali pa tudi zunaj parlamentarni strank, kot je, naprimer, NSI? Glejte, to, kar ste ugotovili, da so si programi strank zelo podobni, to drži. In tudi, seveda, marsikdaj stranke kopirajo programe, kajti stranke v programe daje pozitivne vrednote. In si ne znam zamišljati stranke, ki se bi odpovedala nekaterim ključnim vrednotam, ki so recimo tudi tradicionalne. Se pa seveda stranke tudi v programih razlikujejo v nekaterih nijansah, predvsem pa se razlikujejo v svoji dediščini in svoji praksi. Tu pa se stranke tudi na slovenskem izrazito razlikujemo. Lahko to pojasnite? Recimo dediščina, ja, praksa? Glejte, te stranke, kot so Pahorjevi socialni demokrati, LDS, Zares, ki je šel iz LDS-a in v veliki meri tudi Desos, so stranke, ki nekako izhajajo iz prejšnjega sistema, so nastale iz predhodnice partije ali pa Skojevske podružnice Zveza socialistične mladine Slovenije. In še danes pravzaprav so njihovi najmočnejši ljudje tisti, ki so bili funkcionarji že v prejšnjem sistemu. Ampak to ne bi bilo tako,
kaj posebnega. Socialistična zveza. Ja. Bolj je problematično, da se nekaterim vrednotam iz tistega časa ali pa negativnim vrednotam, bi rekel, niso odpovedali. V vašem mnenju recimo katerim? Ja, gledajte, lani je Evropski parlament sprejel resolucijo o 23. augusto, kot dan dnevo spomina na totalitarizme in je v totalitarizme, ki so negativni za človeštvo in za evropsko kulturo, vse tri, fašizem, nacizem in komunizem. Ko smo mihli samo, da se tudi v našem parlamentu na nek način potrdi ta resolucija in 23. august, dan podpisa tega sramotnega sporazuma med Stalinom in Hitlerjem. Ja, Ribbentrop-Molotov, ampak v bistvu Hitler-Stalin je treba ljudem povedati, ne, ki je izjemno sramotni in je trpel. Ker takrat so si razdelila Evropo. Evropo in Poljsko in Baltske države. Stalin še Poljsko, Baltske države, ja. To je vir vsega zlabil. V našem parlamentu te stranke tega niso želele podpreti. Niso hotele, so sprejeli drugačno deklaracijo, s kateri smo pravzaprav evropsko deklaracijo iz Evropskega parlamenta na nek način razvrednotili, kar je tudi nezaslišano. So, deklaracija bi morala kaj doseči, recimo, po samezni državi? Ne, ta resolucija Evropskega parlamenta pravi, naj vse države obhajajo ta 23. august, ko dan spomina. A ko dan spomina? In lani na prvi proslavi v Brestanici iz teh strank se ni udeležil nihče. Moram reči, da sreči letos, ko je bila v Štanjelo, jaz sem bil sicer v tujini, se je gospod Pahor udeležil. In moram čisto odkrito reči, da gospod Pahor je tu malo odstopal od baze svoje stranke, da je bolj demokrat po duši, kot je večina v njegovi stranki. In celo se mi zdi, da bi se on teh starih bolševikov rad znebil. In da si želi, da bi se mu uprli, da bi stopili mogoče. Ja, verjetno ima vsaka stranka tudi znotraj sebe ima razne tenzije, ne? Tenzije, ta ima verjetno tudi stara linija. On pa nekaj modernizira to stranko. Ja, ampak žalostno je, da on ne odloča v tej stranki. To je žalostno. Njegove vrednote ne prevladajo. On je na nek način glede teh demokratičnih procesov izvesek nad gostilno, ki obljubla neko pozitivno sobino znotraj, ali pa ne. Ko pa prideš noter, je pa tam drugo od tistega, kar zunaj se reklamira. To je in seveda naša stranka in te stranke, ki so nastale na podlagi gibanja Slovenske pomladi, seveda te negativne dediščine nimajo. In se lahko dosledno zavzemajo za te demokratične vrednote, ki so temelj evropske kulture. In pa seveda nimajo tudi ne premoženja iz preteklosti. In če danes gledamo, kar je aktualno, praktično nimajo v svojih vrstah enega tajkuna. Vsi tajkuni, vsi, ki so pravzaprav zopet pahnili Slovenijo in slovensko ekonomijo na tako nizko raven, negativni trend, ki so s svojimi krediti pravzaprav povzročili, da bomo še enkrat sanirali slovenske banke. Glejte, včeraj so Tajkun kot tisti, ki je poceni prišel do velikega premoženja. Ne poceni, pleno je premoženje za svoj žep, na nek način lastnino, banke so jim devale nekrite kredite, v bankah je zdaj izrazita luknja, predčerajšnjim so bonitetne hiše znižale boniteto za slovenske banke, to pomeni, da bojo dražji krediti, Slovenija bo težje prišla do kredito, banke bojo to prelevile na komitente, na davkoplačevalce in dvakratno škodo zaradi takšnih ravnanj imamo. In moram reči, da je v mestnem mandatu naša stranka bila tudi v vladi in vodilna. Ampak je bil pritisk javnosti, medijev, ki so praktično v veliki večini na strani teh ljudi, tudi tajkunov še danes, je bil tako silen, da si Janševa vlada ni mogla dovoliti ali pa upala, da bi zamenjala direktorja banke Kramarja ali pa Mariborskega direktorja banke ali pa te najmočnejše oligarhe slovenske. Ti so mirno preživeli in pravzaprav banke so imeli v svojih rokah in s tem zvode moči. Tako da
ta razlika med strankami je velika v tem smislu in mi tudi lahko zaradi tega, ker nimamo te peze preteklosti in smo pa v socialnem smislu, či pravzaprav bolj socialna stranka, kot so te stranke, ker ti v teh strankah je nakopičen kapital. Mi pa se lahko z dušo in srcem zavzemamo za malega človeka. Zanimivo, ne? Ker te stranke so iz stare sistem je v bistvu diktatura, ne? Ja. Zdaj pa je demokracija. Ne? Se pravi, in te stranke so včasih bi ne bile za malega človeka, se pravi, komunizem ne bi za malega človeka. Ja, na ustih so zdaj strašno. Se, mislim, no, kakorkoli, ampak zdaj gledam tako, ja. Zdaj se pa nekako obrnilo, se pravi, da so, vi trdite, da so člani teh strank bolj bogati kot recimo vaše stranke, ne, to ste nekako ja, poprečni člani, ampak funkcionarji teh strank pa prav gotovo. Funkcionarji teh strank in podporniki, tisti, ki finančno podpirajo te stranke, pa prav gotovo, glejte, in ko smo zdaj pred volitvah, tem strankam nikoli ne manjka denarja, da lahko naredijo z razkošno kampanjo, in s tem preslepijo dosti krat voljivce, da se voljivci na podlagi takratne kampanje, ki seveda propagira, ne vem kakve vrednote, kaj vse bodo naredili, ono, vsem pa te, so dosti krat zavedeni in jih marsi kje podprejajo in potem se pa seveda ta prelivanje denarja in vsega vpliva in nadaljuje. In to je seveda dvojna morala in nekateri močni ljudje iz teh strank imajo izrazito močno dvojno moralo. Nekaj je dovoljeno za nas, nekaj pa za plebs. No, vi ste, to je pač vaše mišljenje. Drugič upam, da bomo koga lahko imeli tudi od SD-ja, pa bom to povedal. No, pa jaz nekaj generaliziram. Tudi tam so vredo ljudje. Tudi tam so vredo ljudje. Samo, no, pa to vaša trditev je sigurno zanimiva, pa naj potem imajo tudi drugi možnost obrambe, glede na to vašo ugotovitev. Torej, vi ste podarili predvsem to dediščino, ki je pač nova stranka, nima nekih starih korenin in se zgledujete bolj po Evropi, ali kakorkoli. Bolj po Evropi in tudi imamo večje spoštovanje do tradicionalnih slovenskih vrednot. Mi vemo, kaj je, mi, in mislim, pravzaprav smo ponosni na to tem, na čem je skozi stoletja temeljilo slovenstvo, baziralo slovenstvo. Ni nam težko reči, da so bili zavedni Slovenci, kmetje, tisti, ki so in intelektualci, ki so bili nekoč pravzaprav malo številni, pa so ohranili slovenstvo. V drugih vrstah se pa včasih to kot staromodno domoljubje, mi seveda zagovarjamo, da je domoljubje, patriotizem, treba dati več podarka tudi v šolah, ker ti, da en dijak, ki naredi srednjo šolo, pa ga potem prašaš, imaš predstavo o Rudolfu Maistru, velikanu slovenstva, pa praktično ne ve, kaj o njem ali pa kak je njegova podoba. Ne? Jaz mislim, da nekaj takega velikana, isto kot Prešerna, bi moral imeti vsak pred seboj, vsak Slovenec, ki gre, ki je pravilno sposoben, ki je šel čez normalno šolanje. In žal tega slovenska šola še stalno ne daje. Se pravi, vi ste rekel, da dediščina je vaše stranke drugačna, SDS-a, in pa tudi praksa, ne, tako ste malo tak nakazal, češ, da ni v vaših vrstah, ni tajkunov, in pa da se zazemate tudi tradicionalne vrednote, se pravi, to našo zgodovino in slovenstvo. In ta tradicionalna, mi tudi priznavamo v svojih programih, da je na vrednotah hrščanstvo tudi zgrajena, to so te vrednote, tudi naše vrednote. Ne? Mm. Ja, mislim, da zahodna civilizacija, res na ta judovsko, grško, krščanska civilizacija na nek način, ne, to je naša dediščina zahodnega sveta, nedvomno tudi ima krščanstvo tukaj močno vlogo. Praksa in pa, torej, res pa je to, da mi neke domoljubne vzgoje pri nas v Sloveniji pa nimamo, ne, zdaj. Stvari se spreminjajo, ampak še stalno je zaničevana. Glejte, ko se je pred, mislim, da malo po inauguraciji
gospod Tirk kot novi predsednik zavzel za več domoljubne in drugačno vlogo ja, v nekem govoru. Ga je isti teden pa policist Mihel Jak napadal, ko ima stalno kolumno, da je to preseženo, da je to staromodno, da je to ne, samimi negativnimi, da je to ja, preseženo, da je da moramo bolj da v tem govori, da je to predsednik se na neke presežene vrednote začel spisati. Ker zdaj mogoče nekateri ravno govorijo, ker vi imate tudi ali pa prej ste imeli, imate te evropske poslance in tako naprej. Spravo, nekateri govorijo tu, da bo no, Evropa želi, da bi se narodi kar stopili tako v enem kotlu, da bi malo pozabili na naše korenine in naše nacionalne vrednote in korenine. Ali je to res? Ne, to je absolutno ne, ali pa saj v Evropski uniji absolutno ni in mislim, da to se nikoli ne bo zgodilo. Evropska unija znotraj sebe priznava nacionalno identiteto vsaki državi in tudi vsakemu narodu. In vrednota Evrope je ravno v tem, da je to skupek različnih identitet, ki lahko sodelujejo, ki se lahko razvijajo skupno, ki ustvarjajo na skupnih vrednotah, uporabljajo tisto, kar je skupno, hkrati pa kot punčico očesa varujejo svojo identiteto. In mislim, da praktično ni evropskega naroda, ki se bi bil pripravljen temu odpovedati. Je pa drugačna resnica, da so pa v tem bivšem sovjetskem bloku ne, govorili o novem človeku, socialističnem človeku, o sovjetskem človeku, ki pa je dejansko skušal na silo brisati identiteto in brisati nacionalne meje. To se sreči ni posrečilo. Danes v drugi časi je pa prav, da novi rodovi vedo, da so tudi bili takšni poskusi, ki so pač propadli in so šli na smetišče zgodovine. Slovenci se lahko brez sramu, si lahko brez sramu prizadevamo za našo domovinsko pa nacionalno vzgojo, ker se mi zdi, da glede na sorodne narode, ki jih imamo, ki nas obkrožajo, kar izgubljamo to našo identiteto. Pogledamo Italijane, Avstrijce, tudi Mađare, Hrvate, da sploh ne omenimo, mi pa kakor da nekako izgubljamo svoj jaz in mogoče res potrebno nekaj na te smeri tudi narediti. Ja, ta pritisk seveda večjih narodov, večje mase ljudi, njihovih kulturnih programov in je v Evropi skozi prisotni in Slovenci smo skozi stoletja bili pod pritiskom severa germanizacije, z zahoda romanizacije, bivši Jugoslaviji, seveda mešanja z drugimi narodi iz tega področja, ki je bilo včasih tudi umetno pospeševano. Pospeševala se je ta glasba, ki je na nek način pravzaprav potem potiskala dnu slovensko avtohtono glasbo, moderno in klasično. Danes, če hočejo ljudje kakšno zapeti ali pa mladina, zapoja o Marijana, ne? No, se to je pravzaprav na nek način tragično, kajti ravno tega seveda šola ne privzgoji, da na nekaterih mestih, v nekaterih priložnostih je treba zapeti tisto, kar simbolizira na slovenstvo. To je v vsakem slučaju, pa naj bo to za popularno glasbo ali za klasično. In moram jaz reči, da pa je tu, ko sem jaz prišel iz gimnazije na srednjo šolo v Ljubljano, v študentsko naselje, sem bil izjemno vesel, ker so Primorci z teh notranje primorske, avtohtone primorske, so z izjemnim ponosom zapeli slovenske narodne pesmi, so bili dobri pevci. Kar se tu pri nas, žal takrat na Štajerskem, ko smo se na vlaku vozili, ni nikoli zgodilo. In tam je bilo to izročilo pritisk fašizma toliko hujši, ker je od leta 20 praktično do konca druge svetovne trajal in je to prešlo v kri. Prešlo v kri in ampak jaz upam, da se stvari izboljšujejo, da je samostojna slovenska država naredila veliko na ponosu. Nekaj je naredila, sedaj je tragično, da smo zdaj v zadnjih letih zapravljamo se to
brejko din tekudi in z drugimi negativnimi zadevami, ta ponos, ki bi lahko bil vezan na samostojno slovensko državo in mora biti vezan. Moramo biti ponosni, moramo državo reševati, v dobrem in v slabem moramo delati za svojo državo in za svoj narod. In na tem področju enostavno treba narediti več. Tu lahko se spomnimo na naše Slovence, Avstrijce, avstrijske Slovence, kako se res junaško borijo za ohranjanje svoje identitete, so kar pogumni, sploh zdaj za tem vlogo na avstrijski parlament oziroma na vlado, na parlament in na te njihove zahteve, samo sodišče, pardon. Tako da tu je res težek problem. Mi dva imamo zdaj v tem času tudi lokalne volitve, se pravi verjetno vi kot vaša stranka in kot druge stranke imate kandidata menda po vseh večjih mestih ali kakorkoli. In ljudje se odločajo včasih po stranki, ne? Včasih se pa odločajo ali pa največkrat po tudi po osebi. Ne? Recimo, če ga poznajo pa če vejo, da je sposoben. In tako naprej. Koliko imate vi županov, koliko ste imeli županov v prejšnjem, rekel, zdaj do teh volitev, približno vse, no? Recimo, ja, zdaj jaz, znaš, upam, da vam napavljam, rekel, mi imamo krog 30-40 županov in res je, da lokalne volitve so malo drugačne od državno-zborskih. Pri državno-zborskih renome stranke igrajo izredno veliko vlogo, pri lokalnih se pa ljudje veliko več na osebno poznanstvo, na obraz, ima tudi neko zgodovino, zato recimo župani z lahkoto ohranjajo svoja mesta, kljub temu, da so recimo njihove matične stranke včasih šibke. S tem nič ni slabega, seveda pa je, moram pa reči, da je na teh volitvah, v tem času, od česu te kampanje, izrazita težnja, očitno neko generalno naročilo, ki se ga ljudje ne zavedajo, da se čim manj piše v kampanji, čim manj je soočen. No, recimo, tudi v Slovenski Bistrici, kabelska televizija bo naredila pred zadnji dan in zadnji dan kampanje neko soočenje, ko se teze, ki se obravnavajo, ki se razgalijo med kandidati, ne morejo več do ušes priti praktično, da bi imele neki učinek. Torej, prisotno je, čim manj govoriti v časopisu, gledati, če delo katastrofalno malo poroča o lokalnih volitvah. Televizija manj da pokazala. In ampak, seveda, v čem je ta interes? Kajti, če bi bila ta kampanja skozi časopise z televizijo in ne vem kaj, zdaj še dodatno vpliva stavka, še manj tega, potem bi prejko slej se dotaknili res kritičnih razmer. Tistega, kar je problematično, kar je treba spremeniti, ne samo na lokalni, tudi na državni ravni. In seveda, potem bi prišli do tega, da smo trenutno z sedanjo vlado v taki situaciji, ki ne rešuje problem. Težko. Zelo težka. In to je očitno neko generalno naročilo, ki ga večina medijev in žal tudi novinarjev, pač ne vem, iz strahu ali iz kakega interesa pravzaprav spoštuje. In sem prepričan, da volivci na teh volitvah ne bodo dovolj informirani, niti v lokalnih programih, kaj še pa le malo v širših razsežnostih, ki se v tem trenutku dogajajo v Sloveniji. In to je stalno dobro, če se razplanti ta boj, da se razčistijo tudi se stvari. Tudi krešajo nove ideje. Je za tako kraj, za tako občino, kjer se spopadajo kandidati zelo intenzivno, se izkrešajo nove ideje in je to za njihov nadaljni razvoj dobro. Predno, mi dva malo pridemo, mogoče res tudi na to sedanjo težko krizo, ki jo imamo in težko situacijo, tudi svetovno, evropsko, pa slovensko. Povejte mi, kaj vi mislite, kaj bi vi svetovali ljudem, ali naj gredo voliti, izberejo svojega kandidata, ali naj ne gredo, naj bodo doma, oziroma če gredo, zakaj naj gredo, oziroma če ne gredo, zakaj naj bodo doma. Torej, zakaj je pomembno voliti ali pa ne voliti v tem trenutku? No, absolutno je treba svetovati ljudem, da gredo na volitve, ker to je temeljna demokratična pravica in državljanska pravica. In vsake volitve bi morale biti praznik demokracije.
Kdor ne želi iti voliti, se ne gre, prepušča odločitev v nadaljni usodi svojega kraja, svoje države, odvisno kakšne so volitve, prepušča to drugim. Izid volitev je seveda stalno, če ni ponarejen ali pa pod kakimi pritiski, je legitimno. Je tudi to možno. Jaz upam, da, teoretično je možno. Da danes ne več Sloveniji, da smo na tem segmentu naredili toliko, pa da je ta zavez že tako velika, da so take apetiti, ali pa če to, koga prste srbi potem, da so taki malo verjetni, ampak gledajte na prejšnjih volitvah državnozborskih v Ljubljani niso podpisal zbirala. Niso podpisali, na vrh Pohorja so vse posod se morali podpisati v Ljubljani, občini center, kjer so, praktično je poprebavstva, so funkcionarji, pa tega niso storili. In, to ravno razmišljam nekaj, če bi se splačalo kje švinglat, potem se splača ravno v velikih mestih, kot recimo Ljubljana Maribor. Seveda. Recimo, ne, če no, Če bi človek je že smoren, hotel, ampak zaradi tega morajo državljani biti pozorni. Tudi zaradi tega ne gredo na volitve, ker ti, če se bo tam podpisal vsak lastnoročno, se pet pred sedmo ne more nihče drugi več v imenik podpisati na mesto njih. Namreč to je potencijalna možnost. Podpisi morajo biti, ne? Podpisi, ampak če se bi v neki komisiji samo isto misleči, pet minut pred sedmo ali pa po sedmih znašli, bi lahko jih par glasovnic zaokrožili, pa tam tudi kaj naredili, ampak to je potencijalna možnost, jaz upam, da o tem ne želim razmišljati, da se še dogaja v Sloveniji, ampak torej ljudje naj gredo na volitve, naj se prepričajo v strankah, o kandidatih. Jaz moram reči, da pri nas v Slovenski Bistrici imamo fantastičnega županskega kandidata, ki je šel skozi vse faze življenja, recimo je kmečki, je se naučil trdega življenja, potem se prvo zvučil za ključavničarja. Potem je redno končal fakulteto, bil odličen inženjer, projektant in potem gospodarstvo se dokazal. In seveda je velik poštenjak. Samo kako to do ljudi spraviti? Da je, po mojem prepričanju, daleč najboljši kandidat. Z njim ne grozi takunski prevzem občine, kot sem že večkrat rekel, kot so se to, te leve stranke imajo skupnega kandidata, kjer je to več ali manj opazno. Tudi ni noben nikomer v sporu, kajti druga kandidata sta bila z iste stranke in sta sedaj v hudem sporu in kar ni dobro za bodočnost. Ampak seveda, ker pravim, da bremzajo to kampanjo, da javni zavod, kabelska televizija, pravzaprav ni odigral svoje vloge, je seveda potem težko spraviti predstavitev do ljudi, ampak če bi bila ta zavest, da grejo množično volitve, se še to da stalno nadoknadi do volitev. Pa seveda, če se dotaknemo zdaj dejansko težke situacije, večkrat smo slišali, da smo že ven iz krize, gospodarske, če zdaj govorimo, zdaj v Slovenijo pretresajo vse mogoče stavke, kakor da je obsedeno stanje, seveda, ker so še mediji zraven, ki nam on to ponavlja, da zaradi stavke in tako naprej ni pravih poročil in podobne zadeve. Tako da je že kar neko posebno stanje skoraj. Da, mislim, da bi rajše mi vsi skupaj živeli v enem miru, pa da imamo normalno plače. Pa, torej, kaj se pravzaprav dogaja? Vaše mnenje, zakaj je ta kriza v svetu, zakaj je to vse, ali to res svetovna kriza samo, ali smo mi posebej slabši Slovenci, da smo res nekako padli na vseh teh mestih, teh kriterijih, zdaj, ali kaj vidite vi rešitev, kakorkoli, kaj mislite o tej krizi? Gledajte, stavke, plačni, propadajo firme, kriza, ne plačuje, poznam kolege, ki imajo podjetja, pravijo, to je nemogoče, nihče več nič ne plača, ne dobijo denarja. Firme grejo, ne grejo v stečaj, ampak gredo v tisto likvidacijo, ali kaj je že tisto, in potem noben ne dobi nič, tisti, ki so delali, ne dobijo nič denarja, torej kaj se dogaja? No, kriza je vsekakor tudi svetovna kriza, samo problem slovenski je to v tem, da so se glavni evropski akterji, kot je Nemčija, že prevesli v rast gospodarsko in celo je sedaj v Nemčiji že konjunktura, pri nas pa, ko bi Euro moral, nekaj celo raste, ja, pri padam, nas, ko bi že pa moralo slediti, pa se to ne zgodi in je se kriza poglabila, vladi se en ukrep ni posrečo,
po mojem ne znajo. Po mojem ne znajo, mi smo zadolženost povečali, kar je izjemno zaskrbljujoče in ta denar, ki smo si ga sposodili, ni bil vložen v nekaj, kar bi prinašalo novo dodano vrednost, kar bi bilo prid... Torej Slovenija se dodatno zadolžila. Ja, zelo močno se v dveh letih. V dveh letih sedanje vlade se je drastično zadolžila. In seveda ta kriza se pri nas poglabila. Prej smo lovili zaostanek med za razvito Evropo, smo imeli rast bruto domačega proizvoda 2-3% nad poprečjem Evropske unije. Zdaj smo pa za 3% pod poprečjem. Se pravi, smo padli. Pod poprečjem in se spet ta razlika med razvitim zahodnim svetom in nami povečuje. In to je tisto zaskrbljujoče. To je tisto zaskrbljujoče in zaskrbljujoče je, da sedanja vlada nima koncepta, ki bi bil uspešen. Ampak zdaj, če pogledam le en, kakorkoli, kar pa je mogoče vprid vladi ali pa se motim, torej, nismo pa tako slabi kot Grki ali, kaj, ali pa kot Portugalci, ki pravijo, da bodo zdaj zlezli skupaj ali pa kot Irska. Ne? Irska pa je bi zdaj je prva na vrsti, ker ne vejo, kaj se bo zgodilo. Po kazalcih zadolžnjenosti in tem smo še nekoliko boljši. Italija pa je še ja, slabša. Ampak te države so prve zašle, ve se, da je Grčija falsificirala vse podatke, da je ponaredila podatke na podlagi, katerih je prišla v evroskupino in tako naprej. In seveda so pa zelo resni ekonomisti v Sloveniji, ki pravijo, da se gibljemo proti grškemu scenariju, kar je seveda katastrofalno in bo in upam, treba to preprečiti prej, kajti, če bomo prišli mimo pogoja grškega scenarija. Se stano ne bo nič kod, da je zgodilo. Solidarnosti, kot je bila v slučaju Grčije, bo bistveno manj. Vprašanje, če bo tako malo ekonomijo, kot je slovenska, kdo reševal posebej. Druge evropske države se eno tako ekonomijo lahko privošijo, da tudi bankrotira. In se ne bodo veliko razburjale. Zaradi tega je potrebno reči, da to, kar plediramo na sedanjo vlado, da naj za božjo voljo sprejme prave ukrepe, ki bodo delovali, ki bodo zaustavili to drsenje v prepad, da naj to resno vzame. Ne pa da, jaz moram reči, da te zadeve, ki so pripeljale banke tako daleč, se ne rešujejo. Tisti, ki so varohi premoženja, jaz sem ministru Križaniču to rekel, v nekaterih so izbruhnile silne afere čez poletje, ker se je videlo, da so državno premoženje prelivali v svoje žepe, ampak so še kljub temu glavni nadzorniki bank. In to je nezaslišano. Stavke, slišal sem ravno mislim, da predsednika zbora za republiko, da se pripravljajo na, ali razmišljajo o tem o nekem generalnem stavkah in uporu in podobnimi zadevami, tak širšimi, zoper vlado. Vaš brat je tudi v tem zboru za republiko, mislim, da kar vidni član, ne? To je, ampak to je izjave, ki ste rekel, da ne vem, dvomim, da bi se zbor za republiko ukvarjal z pozivanjem ali pripravami, ker to je le stvar sindikatov in drugih stvari. A mogoče sem jaz kaj narobe. Vsi se odzivajo, seveda, ampak lahko, da je pa bila kakaj izjava podana, kako naj se vlada začne drugače obnašati, da prepreči katastrofo, kajti problem je, da je vlada v enem trenutku zaputila z vrati, da se je ravnala osorno, da je prekinila socialni dialog, ki je seveda naporen, v taki situaciji gospodarske krize je še posebej naporen, ampak je nezaslišano. Ne more se vlada tako obnašati, da loputa zvrati. Vlada pravi, da nima denarja. Ne? Zdaj se pravi, to je res, delavci to je res. In proizvodnja in zdravstvo in novinari pa pravijo, naj ga od nekod spravi.
To je res, da so zaostrene okoliščine, ampak kljub temu se ne loteva na tistih mestih. Glejte, vsak dan je skoraj afera, direktor Kordež, tam v tistem podjetju je čez 150 milijonov zginilo. In seveda je šlo vse v kakšne žepe. Ampak tam nič ne naredijo. Sedaj se tudi vidi, da bi bilo možno tudi skozi sodstvo kaj narediti, če bi bila politična volja. Poslanca prijatelja so obsodili v zelo kratkem času. Ni bilo dneva prekinitve in vse. In če so pravično sodili, so pač pravično sodili. Samo zakaj pa o drugih slučajih gospodarskega kriminala se dobit ne ujame. Večina zadev zastara. Tožilci ne znajo in sodniki ne znajo dokazati. Tu se vprašajmo, kakšna je politična volja. Je ni, žal je ni. In logično, da tudi taki civilno-družbena združenja, kot je Zbor za republiko, kjer so res združeni tudi številni modreci, ki malo globlje gledajo v prihodnost in vlečejo tudi paralele iz preteklosti, da seveda vladi ponudijo tudi kakšne izsledke in pa tudi časi postavljajo zrcalo. Vaš brat je bil predsednik ustavnega sodišča. Ne? To je ustavno sodišče, pravi sama ustava. Teda je to bila zelo visoka funkcija in kakšno je pa njegovo mnenje, ravno ko se zdaj govori o sodstvu, pa o našem pravi, organi pregona in tako naprej. Da. Ja, zdaj seveda težko je v stališčih svojega brata. Da. Vem pa, da ni zadovoljen z razmerami v sodstvu, da ni zadovoljen. In seveda, mislim, da se je takrat, ko je bil ustavni sodnik in predsednik ustavnega sodišča, tudi zavzemal za pozitivno rešitve in so bili dosti krat napadani v javnosti. Ti ustavni sodniki ali pa takratna sestava ustavnega sodišča, čeprav je čas pokazal, da so bili dejansko na pravih stališčih. In seveda je potrebno, da so ti, ki so pač po svoji strokovnosti bolj, se lahko bolj poglobljeno dotaknejo nekaterih družbenih vzorcev, da so tudi skozi civilno gibanje prisotni v javnem življenju. Kar dotikamo se različnih tem, tako da je to en pogovor z vami, vaših stališč, stališča so zadnje vaše stranke, glede na današnji, celo svetovni in evropski in slovenski trenutek. Torej, vprašal bi vas, kot vi ste politik, vi se tam angažirate, da bi vrednote, ki imate sami, vrednote vaših volivcev, prišle do realizacije. Mi navadni mali ljudje pa pač volimo. Ne? Nekoga volimo, ki nam je bliže in ki se nekako sklada z našim mišljenjem, da tistega damo glas. Vprašal pa bi vas tole, kaj bi vi kot, če bi recimo zdaj ste sicer v se pravi komisija za obrambo, tam delujete, ampak kaj bi vi recimo kot premijer recimo naredil, da bi rešil to našo situacijo, oziroma kaj bi bilo nujno narediti zdaj v tem trenutku, kaj bi vi predlagali kot neko rešitev, mogoče gospodarsko rešitev, rešitev, pravzaprav zdaj gospodarska in pa vprašanje demokracije mogoče danes, socialni nemir in tako, kaj je bilo treba storiti. Verjetno vi, ki ste tam profesionalni politiki, vaši stranki vrhu, tako debatirate, imate neke rešitve dane in kaj je pravzaprav rešitev vas in vaše stranke? Glejte, jaz čisto osebnih ne bi htel razlagati, ker so v veliki meri skladni s tistim, kar stranka tudi skozi svoj strokovni svet in širše po svete pripravi. Torej, naša stranka je v izbruhu krize, zelo zgodaj po izbruhu krize, pripravila paket ukrepov, ki jih je ponudila vladi in smo jih dali tudi v proceduro parlamentarno. Praktično so jih afront zavrnili. Potem, ko je prišlo, se je kriza poglabljala, smo šli še z ponovnim paketom, strovnimi nekaterimi zakonskimi rešitvami. Tokrat so bili nekako malo bolj
kooperativni. Niso čisto vsega front zavrnili, ampak jaz mislim, da so ti ukrepi, ki se seveda tičejo fiskalne, davčne, finančne politike in politike spodbujanja gospodarstva, odpiranje novih delovnih mest, da so bili ti ukrepi dobro pripravljeni, dobro preštudirani in bi bilo koristno, če bi vlada tudi še v tem trenutku tam, kjer se da, kjer je treba dograjevati, prisluhnila. Ampak jaz mislim, da ni čudežne palčice sicer, ampak da bi pa te zadeve, da je treba prekiniti s tem, da molzejo družbo na račun delavcev in ljudi, določeni posamezniki, da jih spreminjajo v suženske delavce, kar v tem letu slišimo, od Stožic do ne vem kjerih gradbič in do kjerkoli, da ljudje niso plačani, hkrati se pa ti isti mogočniki v tojini kupujejo po fabrike, so si grabili silno premoženje z nezakonitimi metodami in da se jim ne zgodi čist nič. To je pa enostavno, če bi bila politična volja, da se to prekine, potem mislim, da je tlakovana pot v izhod. Kajti Slovenci smo pridni, smo delavni, večinsko pošteni in ni res, da ni možno narediti pozitivnega programa s takimi ljudmi. In se nasloniti na takšne državljane. In mislim, da je to pot in ki bi tudi skupaj s tem, da Nemčija kot naš glavni trgovinski partner je išla iz krize, da je to seveda neka prilika, da se, če se naredijo ti ukrepi na področju dnevne politike, da se spremeni politična volja, da se sprejmejo pravi zakonski predlogi, ki bodo pospeševali rast gospodarstva, se pravi poslovnost, gospodarnost, nove ideje in nova delovna mesta, da je to ta pravi način. Tako da, spravi, to tako vsak želi. Edino ste povedal mogoče čist specifično stvar to, da naj ne bi denar izhajajo, ker tako, ne, da bi naj tu se postavila neka kontrola in da bi, se pravi, te velike vsote denarje, da bi ostale tukaj, s katero bi lahko zgradili na nek način izhod iz te krize. Gospod Jože Rovšek, naš parlamentarni poslanec, lepo, da ste tukaj pri nas, vas bom pa še malo osebno kaj vprašal. Torej, mi smo pač krščanska televizija, to ne skrivamo, radi je bili pa tudi malo bolj široki, tako da bi vsak našel kaj zase tudi. Ne? Torej, zanima me vaše vrednotenje, vaše vrednote, kaj mislite, kaj je najpomembnejše, katera vrednota nam manjka danes? Danes imamo tudi vse stranke govorijo o nekih vrednotah, ki jih ni, bil sem priča, ker imam neke sorodnike tudi v stranki socialnih demokratov, pa smo se enkrat pogovarjali, rekel, da so poskušali čelo postaviti neko moralo, neko, katera je njihova moralna drža, ne, in iskali te vrednote, torej vsi išče neke vrednote, bivši predsednik je iskal vrednote in tako naprej, torej kateri vrednot za nas mi nimamo in katere vi mislite, ki jih vi cenite vrednote in bi želeli, da bi v Sloveniji tudi bile, torej malo osebno vprašanje, malo vprašanje za naše vprašanje vrednot, od katerih bi naj živeli, tisto, kar bi naj postavili na prvo mesto. Ja, gledajte, jaz izhajam iz zelo tradicionalne družine in mislim, da sem te vrednote v veliki meri ohranil. Da se moj vrednotni in miselni svet ni v tem smislu spremenil. Tu je seveda, če gremo od to, da je družina temeljna celica sistema in bi bilo treba dati večje mesto, večji pomen in tudi spoštovanje in ogled. In seveda čisto tradicionalno, poštenost. Če bi bila poštenost cenjena in tista punčica v šeso, potem do nekaterih anomalij po mojem v družbi ne bi prišlo, ampak meni dosti krat očitajo, da sem neumen, ker se kot poslanec pa politik nisem znašel. Jaz sem imel ponudbe dosti krat, da bi lahko sprejel plavo koverto. direktor, ali pa še v prejšnji službi, saj sem vam rekel,
Sem bil silno cenjen, pa tudi so rekli, so me hoteli kupiti, pa se nisem pustil kupiti. Ne? Ampak žal sem razočaran, ko vidim, da ljudi, dosti ljudi, v zrelih letih, formiranih ljudi, ob tem, če pride v stik z denarjem, mislim, poceni denarjem, se pravi, da se lahko do, sicer ne povsem po, na pošten način do njega pride, da klecte. Ali pa tudi, ko imajo možnost nastopati z neko politično ali pa drugo oblastno močjo, se spremenijo. To je seveda nepravilno, to se ne sklada z mojimi pogledi. In seveda, spoštovati človeka, to je temeljna vrednota. Ampak in tu praktično vse je čiste ideologije, od evangelija pa ne vem kam do sodobnih nekaterih ideologij, dokler so čiste, vse te vrednote priznavajo. Samo žal jih ali družbe, ali sistemi, ali diktature dosti krat izrodijo, čeprav se še stalno sklicujejo na tiste vrednote. Spravi, človek, družina, poštenost. Poštenost, klič klasično. To so vrednote, ki bi nas rešile. In tu bi morala tudi država dati malo več podpore in se pravi, kakorkoli, ne vem, mogoče šola bi tudi morala kaj o tem učiti. Ne? Šoli za družino, mislim, da kaj dosti ne učimo, o kaki poštenosti, kaj ga predmeta ni. In pa, bi rekel, človek v centru kot neko kot neka vrednota, kot neko dostojanstvo človekovo, to bi pravzaprav morala biti neka filozofija, pravzaprav tudi tega ne učimo. Ne? No, kot sem rekel, poleg tega, da so karakterizirali domoljublje kot predmoderno vrednoto, ne? Domoljublje. Tudi to verjetno povečanje obsega v učnih programih zavzemanja za te vrednote, sem prepričan, da bi nekateri novodobni levičari rekli, da je to predmoderno. In enostavno od šolskih ministrov vsi klecnejo pred tem, ker je silni pritisk dosti krat skozi medije, da so takšni ljudje predmoderni. Mislim pa, da si vsi starši pa to generalno pravzaprav želijo, da bi šola dala celega človeka, ki bi bil za celo življenje dovolj trden, da, da se ne bi uklonil ali pa da ga ne bi na lahek način prevzele neke površne, modificirane vrednote. Torej, spoštovani in dragi gledalci, to je bil naš cenjeni gost Jože Jerovšek, član stranke SDS in naš sogovornik nocoj ob vseh teh perečih vprašanjih Slovenije, lokalnih volitev, krize, Evrope, sveta. Torej, dragi Jože, želimo vam veliko uspeha še naprej. Jaz tudi vam. Prizadevanja za malega človeka. Hvala, hvala. Upamo, da bomo uspešni.